Ja, vsako tekmo, ko zgubiš, ni prijetno. Malo se je zdaj neki duh mogoče porušil, ampak se teče naprej. Zdaj pa bomo pokazali, kakšni karakteri smo. Taka aktivacija, to zmeraj prav pride, še vse ne smemo pozabiti, da je to prvenstvo, da traja, kar ne vem, več kot 20 dni. Danes vidim, kako gori ogen marsikateremu, ki bi rad popravil svoje napake, ki jih je delal na prejšnji tekmi. Jaz prvi. Pražano in Hrok, mislim, da po ekipe ne bi mogli igrati, tako da definitivno zlata roka. Največ se žal je z rameni, s koleni, drugač pa so sproščeni fantje. Zdravo televizijo! Janc, Dolenc, tudi Bombač je zelo pevsko razpoložen, tako da fino se imamo. Žan pa Rudi vedno pripravita super vzdušje, zastava, muzika, tako da v bistvu tudi neka spovednica. Gajo, gajo! Se veš, da mi da ostaneva do konca.